Čau, moje ime je Vanessa i dobrodošli nazad na mojem kanalu. Danas je subota, kar pomeni da delam spet en true crime, oziroma mystery case. Torej danes bom spet govorila o enem ful znanem primeru, ki verjamem, da ste že vsi slišali za njega, in sicer o Elizabeth Fritzl. Če še niste čuli za njo, kar močno dvomim, ampak Elizabeth je bila v ujetništvu 24 let in njen ugrabitelj je bil njen oče. Če vas zanima, nadaljujte z gledanjem. Na telefonu imam jaz vedno zapiske, da če kdaj kam pogledam, je verjetno v telefon, ker pač imam tak 4 strani besedila. Glavnem, Elizabeth se je rodila 9. aprila leta 1966. Njenemu očetu je bilo ime Josef, oziroma je ime Josef, mami pa Rosemary, oziroma Rosemary, ne vem, kak se izgovori to nemško. Glavnem, na splošno ni imela nekega lepega otroštva. Na začetku je hodila v pač osnovno šolo in do takrat je imela nekako dokaj normalno otroštvo. Potem pa je leta, okoli leta 1977 njen oče, torej Josef, je začel spolno zlorabljati oziroma zlorabljati na splošno, torej ko je bila ona stara le 11 let. Ko je bila stara 15 let, je začela z tistim poklicnim tečajem za strežbo oziroma pač hotela je biti natakarca, kakorkoli. In potem je januarja 1983, torej ko je bila stara 17 let, pobegnila od doma in je šla živeti k eni, oziroma se je zatekla pri eni prijateljici na Dunaju, oziroma bila njena sodelavka. In potem je mama logično, da pač jo prijavila kot pogrešano osebo in so jo po 3 tednih najdli in jo pripravili nazaj domov. Ta njen pobeg je v bistvu pomagal njenemu očetu, oziroma ne bom govorila o očetu, zaradi tega, ker doben oče ne bi smela tega narediti, kaj je on naredil, da bom na mesto oče upravljala Josef. Torej, to, da je ona pobegnila enkrat od doma, je pomagalo potem zgodbi od Josefa, kaj se je z Elizabeth zgodilo. Elizabeth je pogrešana od 28. augusta leta 1984. Josef je samo ugrabitev planiral več kot 6 let, zaradi tega, ker sama izgradnja oziroma sama gradnja te kleti oziroma ječe je trajala 6 let, torej je definitivno mogel planirati malo dlje. In tudi leta 1983 so k njemu domov prišli tudi nadzorniki, ko preverijo, kaj gradiš, pa pač če so pravilne mere, pa če gradiš kaj ilegalnega oziroma kaj več, kot si dansko rekel, pač ona, da nikakve gradnje na črno ali kakorkoli. No, ker on je rekel, da pač gradi dodatek k hiši za to, da lahko ljudje živijo noter, da pač lahko oddaja stanovanje. Zdaj, tega, tako da je že prej imel 7 otrok, kar je ogromno, da je že hiša bila tako tak velika. Potem pa še dodatno gradil zraven, da lahko oddaja te stanovanja. Torej, da bi se tam imel vse preštudirano. Glavno, ko so oni prišli, tiste sobe oziroma ječe spoh niso našli, kako se reče, temnica ali nekaj tega. No, glavno, jaz bom rekla sobe, mislim, ja. Tega, ker je bila tako dobro skrita in vse, kaj so oni preverili, je bilo ok, pač nič ni bilo narobe s tem, kaj je on gradil. Teda groza, dejansko je prišel nekdo preveriti, pa niso najdli te sobe. V glavnem, to je bilo eno leto pred njeno ugrabitvijo. Pač vsi so vedeli, da on to gradi, ampak doben je bil, da on gradi še zraven dodatno sobo. V glavnem, leta 1948 je potem Josef poklical svojo hčerko dol, kjer so eni govorili, zakaj se sploh šla v klet mu pomagati, ampak realno, če imaš ti nekega nasilnega očeta oziroma bilo koga, ki te zlorablja, verjetno bo šel vse, kaj ti reče narediti, zaradi tega, ker te je tako strah, da bi, mislim, veste, kaj mislim? V glavnem, šla je v klet in mu pomagala dejansko dati ta vrata, ki vodijo v ječo, mislim, pomagala mu namontirati ta vrata, ki vodijo v ječo, v njeno ječo. Ampak ona tega vlada ni vedla. V glavnem, ta vrata sta potem namontirala in ko sta bila konec, je on preko ust dal v eter namočeno brisačo, da je ona skup padla. Ker to je pač tekočina, ki skup padeš oziroma pač zaspiš. Tako je bilo to. On je dal noter v tisto sobo in je potem tam prikljeno in prvih nekaj let je v bistvu sploh ni nekako se komunicira z njo. Dolje je prišel samo zato, da je zlorabila oziroma bej, da je prvi nekaj časa sploh ni niti zlorabila, ampak je imel samo privezano, da se ni mogla premikati in to je vredno bolj pač huje. Mislim, ne vem, če ne moram reči, da je huje, kot pa potem, kaj se je dogajalo, ampak definitivno je težje, se meni zdi biti
par let privezan na nekem malem prostoru, medtem ko potem, ko je končno odvezala, začela hoditi. No, on je k njej hodil zato, da je logično zlorabljal. Toliko je podatkov, da včasih se kar prehitevam. V glavnem, Rosemary oziroma njena mati je prijavila Elizabeth kot pogrešeno osebo. In valjda so spet iskali, ampak zaradi tega, ko sem že rekla, ker je ona že enkrat pobegnila, je lažje predvidela, da je to naredila še enkrat. Čez nekaj časa, ne vem, en mesec ali kak, ne vem točno koliko časa, je Elizabeth napisala, oziroma ona je napisala, ampak ker je pač Josef prisilo, je napisala sporočilo, da je pobegnila, oziroma da je šla od doma in da je šla živeti k prijateljici in da je ona ne išče, zaradi tega, ker se je vključila v religiozni kult, kjer je srečna in pač da ne opustijo pri miru, zaradi tega, ker noče biti doma. Kljub temu mislim, da so še vseeno iskali, tem je nekak svet pozabil na Elizabeth. Elizabeth je dansko živela v kleti od hiše, v kateri je živela njena mama in ata. In pa veliko ljudi, ki so bili podnajemniki oziroma ki so živeli v teh stanovanjih, ki jih je dansko Josef zgradil za oddajanje. Kako do meni vejo, da ona tam spodaj, ne vem, kak je do meni čul, sicer sem zasledila, da naj bi en gospod, ki je živel tam 12 let, slišal neke zvuke in da naj bi pač vprašal Josefa, kaj je to in je Josef rekel, da so to neke mašine, ki jih ima on oziroma stroji za tega, ker ne vem točno, kaj, s čim se je Josef ukvarjal, ampak vem, da je on ful dost časa preživel v kleti, ne samo za tega, ker je bil pri Elizabeth, ampak ker je tudi nekaj delal v kleti, ker je imel kot neko svojo delavnico tam, koliko jaz sem razbrala in razumem. Da, zato do meni ni bilo tak čudno, da je on spodaj bil. For years Elizabeth was in captivity. There were over 100 tenants renting rooms in the Fritzl house. Right above her prison. Njegova sestra je tudi rekla, da je on vsako jutro šel ob 9 v klet, oziroma pač je bil ob 9 spodaj in potem da je včasih tudi prespal spodaj, kar mi je tako čudno, ker če živiš, če si v kleti, zakaj bi če spal v kleti, mislim, mi vemo, kje je on bil, ampak če bi jaz bila njegova žena, bi definitivno malo to posumila. Zato pa jaz pravim, pač mama naj ne bi vedela, kaj se je dogajalo, ampak po eni strani jaz nisem čisto ziher, če to 100% verjamem. Ne vem, nisem videla dobrega intervjuja z njo, nič kaj, vse, kaj sem prebrala, ampak samo to, kaj sem jaz prebrala, mi je tako težko verjeti, da ona dansko ni vedela. Ampak vem, da on bi ful dober, pač, da se je ful dobro lagal in da smo vsi dansko verjeli, ampak po eni strani pa, kdo spi v kleti? In mu žena niti ni smela prinesti dol kave, pač ni smela priti v klet, zato je, ker logično, če je v klet prišel, pa nekaj tam ne bi bilo, bi malo posumila. Teda, pač jaz težko verjamem, da ona v vseh teh 24 letih niti enkrat ni šla v klet pogledati, kje je on. Glavnem, ja. Ta soba se je nahala v kleti, mislim, da preden si prišel do tam, kjer so oni bili, oziroma kjer je Elizabeth bila, si mogel odkleniti 8 sob. Down the cellar stairs and through a warren of rooms, there were 8 locked doors before reaching the living area. The final door was concealed behind a shelving unit. Ki verjetno niso bila prazne, verjetno se bila naložene s čem, tak da verjamem, da tja skozi doben ne bi šel. Če ne bi dansko nekaj rabil tam ven, teda to razumem, da ben tja ni šel, in pa potem so bila pač taka mala vrata, ki so bila res ful mala in si se mogel noter splaziti. Zgradil pa mislim, da je, se bom pokazala neke slike, pa tudi nek video bo, ampak kopalnico so imeli, kuhno so imeli, imeli so računalnik, pa mislim televizijo, pa radio, pa pač neka taka elektronika, ampak ne kot nekaj tak, da lahko kontaktira zunanji svet. Potem pa zgradil je še 2 spalnici, v kateri so bili obe po 2 sobi, kar je očitno predvideva, da bo enkrat tam noter več ljudi, ne vem, ali več ljudi poleg Elizabeth, ali njeni otroci, ker ne vem, kdo bi dal v klet, ki je namenjena za eno osebo 4 posle. Moje vprašanje je predvsem to, zakaj je on vzel glih Elizabeth, ker je imel še 4 druge hčerke, zakaj ni recimo vzel neke čist random osebe, zakaj glih Elizabeth. Ne vem, če razumete, ampak tega nikjer nisem zasledila, če je kakir razlog, zakaj je glih njo vzel. Ne vem, koliko so bile njene sestre, stare pojma nimam. Mogoče zaradi tega, ker je ona tudi pobegla in je že imel pač lažje bo prirediti, da še enkrat pobegla, ker pa moče drugi niso, pač ne vem. Ok, od 24 let je Josef obiskal pač Elizabeth v
vsaj trikrat na teden, torej najmanj trikrat na teden, če ne večkrat. Pač prinesel je hrano, pa pijačo, pa vse te osnovne potrebe. Elizabeth je v svojem ujetništvu rodila 7 otrok. Prvi otrok, ki ga je rodila, je bila Kerstin. Nekje bom napisala verjetno letnice, ker je zdaj na pamet ne vem, ki je bila stara 19 let, ko so jih našli. Drugi otrok je bil Štefan, ki je bil star 18 let. Potem je bila 16-letna Lisa, potem je bila 14-letna Monika, 12-letni Aleksander in pa 5-letni Feliks. Torej, to so bili vsi njeni otroci. En pa je tudi imel dvojčka in mislim, da Štefan, samo nisem čisto ziher, ki je imel dvojčka, ki je umrl 3 dni po rojstvu, oziroma po 66 urah, ko je bil star samo 66 ur, zaradi tega, ker je imel težave z dihanjem in ga Josef ni hotel peljati v bolnico, da bi mu pač pomagali in ga dobesedno pustil, da je umrl. Potem je truplo tega otroka vzel in ga je zažgal. V ujetništvu so 3 otroci živeli z mamo in pa 3 drugi otroci so živeli z dedovom in babico oziroma z Josefom in Rosemary. Kerstin, Štefan in pa Felix so živeli z Elizabeth, medtem ko so Monika, Liza in pa Aleksander živeli pri oziroma pri njenih starših. Ko je Elizabeth imela že 2 otroka, je potem rodila Lizo. In zaradi tega, ker je že bilo pač ful malo prostora, se je odločil Josef, da bo tega otroka vzel gor. Mislim, da ga je po 9 mesecih odnesel zgoraj, da bi za njega skrbela pač on in njegova žena. Na kak način je on se naredil? On je napisal, spet prisilo Elizabeth, da napiše sporočilo, da ne more skrbeti za otroka, da je premlada, da nima časa, da ni dovolj zrela, kakorkoli, ful nekih izgovorov in da pač hoče, da za njene otroke skrbijo njeni starši in je on nastavil dojenčka pred pražnik, torej pred vrati in potem sta vlada ona skrbila za njega. People said that it was irresponsible. What a bad mother Elizabeth was just to leave the children on the doorstep. Frau Fritzl already had 7 children and now she had to bring up grandchildren as well. V tem času so dansko vsi mislili, da je Elizabeth ta grozna, neodgovorna ženska, ki ni zna skrbeti za svojega otroka, ker to se ni zgodilo enkrat, ampak celo 3-krat, torej potem za Lizo sta prišla še Monika in Aleksander. In za vse te 3 otroke sta potem ona dva skrbela. Zgornji otroci, ki so jih imenovali upstairs kids and pa downstairs kids, torej zgornji in pa spodnji otroci, zgodni so imeli normalno otroštvo, bili so izobraženi pač vse dobro, mislim vsak tak na tak način, kot pač drugi otroci odraščajo. Ne vem, če so imeli nek ful zlorabe s strani očeta, zaradi tega, ker tak je on zlorabljal potem Elizabeth in njene otroke. Torej, downstairs oziroma spodnji otroci pa so imeli ful težav, logična anksioznost, depresija, niso bili dovolj vredno razviti, pač imeli so težave z krvjo oziroma z pritiskom pa pač vse to zaradi tega, ker niso videli svetlove, bili so podhranjeni, bili so pač izčrpani, bili so res bogi. Medtem ko mislim, da Štefan je bil večji kot strop od tistih sob, tako da je imel težave tudi s hojo zaradi tega, ker ko je enkrat zrastel, več ni mogel normalno hoditi. Ker je pač bil toliko veliki, on je te otroke in pa Elizabeth spodaj zlorabljal, pač ne vem, če je druge spolno zlorabljal, koliko vem, je samo Elizabeth, oni pa so pač doživeli druge vrste nasilja, zaradi tega, ker je pač logično, da ko ti gledaš, kak tvoj oče / deda posiljuje tvojo mamo in zlorablja na ne vem koliko načinov, je težko na ljudi. No, Elizabeth pa je bila toliko močna drugače, da mislim, tak moraš biti močen človek, če lahko preživiš 24 let, je skrbila za svoje otroke, logično jih naučila brati in jim probala dati dokaj normalno otroštvo, torej ko pač Josefa ni bilo, so in pač so gledali, ne vem, risanke, jim je pripovedovala stvari, pač tako kot vsaka mama drugače dela. Ko ona ni hotla njemu podlešt, je grozil njenim otrokom, grozil, da jih bo ubil, razne stvari, dokler pač ona ga logično, da ni ubogala. Leta zlorab pa so se končala 29. aprila 2008, ko je Kerstin pač padla v nezavest oziroma ja, omedlela in je Elizabeth prosla Josefa, da je odpeljal v bolnico in ne vem zakaj, ampak on je dansko potem to odobril, je odpeljal v bolnico. Verjetno pač jaz mislim, da zaradi tega, ker če bi ona takrat umrla, je že bila vse stara 19 let, tako da malo težje se znebiš trupla odrasle, recimo da odrasle osebe, kot pa novorojenčka. In potem tam so pač vlada bili vsi tako malo začudeni, pač kaj se dogaja. Otrok, za katerega sploh niso vedeli, je prišel. Elizabeth je pustila 3 otroke pri očetu, zakaj ne bi pustila še
Kerstin, pač vsi so bili tak, kaj se dogaja, in zato so rekli, pač, da rabijo mamo, da pomaga, zato ker Elizabeth, ne, Kerstin je imela odpoved ledvic, zaradi pomankanja vitaminov pa je izgubila tudi vse zobe, padla je v komo, ljudje pač vseeno niso bolj pač mogli ugotoviti, kaj se danes dogaja. No, in oni so rekli, da rabijo pomoč od njene mame, zaradi tega, da vidijo medical history, kako se temu reče v slovenščini, zdravstveno zgodovino mame. In ne vem kako, ampak Elizabeth je prepričala Josefa, da je to dovolil. Verjetno zaradi tega, ker če ona ne bi prišla, bi bili še bolj skeptični, če bolj bi posumili, da se nekaj dogaja in on je pač mislil, da na tak način ne bo ujet. Glavno, medtem so že takrat tak zdravniki sumili, da nekaj ni v redu, zaradi tega, ker tak otrok je konkretno se vidi na njem izčrpanost pa pač zapuščenost otroka in so tako v vsakem primeru hoteli z mamo govoriti, ker bi jo zaprli, ker to je. To ni normalno, ampak pravda, ona tega nič ni naredila. In potem je ona prišla in je prišla policija in jo je zaslišala. Torej, Elizabeth je rekla, da bo povedala, kaj se je zgodilo, samo če bo ji obljubila, da nikoli življenje več ne rabi videti očeta, torej Josefa. In pravda, oni so ji in takrat je, mislim, da 2 uri jim pripovedovala, kaj se je dogajalo v teh 24 letih in vsi so bili v šoku, niso vedeli, kaj se dogaja, vsi so bili, kako se je lahko to sploh zgodilo, niso mogli verjeti, da je to dejansko realnost in še, mislim, tisti policaj rekel, da še zdaj se spominja tega, kako je bilo to grozno, kaj mi je ona to pripovedovala. Potem je on bil zaprt, vsi so bili v šoku, vsi so bili ful začudeni. Potem, ko so to ugotovili, Kerstin naj bi bila v redu, je preživela in vsi so potem dobili pomoč s strani psihiatrov, šli so v rehabilitacijski center, kjer so jim pač pomagali, ker otroci, ki so živeli z njo, torej downstairs, spodnji otroci, so imeli ful težave, kot sem rekla, anksioznost, vse to pač niso bili dovolj razviti, medtem ko drugi otroci pa so potem tudi imeli težave z jezo, pa to zato, ker oni so mislili, da jih je mama zapustila, oni so to zgodbo čuli, oni so mislili, da mama neodgovorna, medtem ko je ona dejansko trpela v kleti in pač ful nekih težav so imeli. Potem so, in zdaj mislim, da pač Elizabeth nikoli ni, koliko jaz vem, saj prebrala sem, da nikoli ni javno govorila o teh 24 letih, kar logično, da pač mislim, se te zanima, kaj se je dogajalo, ampak zakaj bi ona mogla o tem govoriti. Tako da ja, on je zdaj v zaporu, še vedno, mislim, ne vem, če še vedno, bom preverila, koliko jaz vem, še vedno živi v zaporu, medtem ko ona zdaj živi dokaj, mislim, normalno življenje. Koliko normalno je pač lahko nekje, ker pač mi javnost ne ve, kje živi, ker logično, ker bi ziher bi imela ful težav z ljudmi, ki bi prišli spraševati, kaj je bilo, kakorkoli, novinarji in take stvari. Skupaj živi zdaj s celo družino, koliko jaz razumem. Zdaj živijo vsi skupaj. Zgornji otroci, torej upstairs kids, so Elizabeth sprejeli kot njihovo mamo in tudi babica še vedno ima stike z njimi. Elizabeth najprej ni bila v komunikaciji z mamo, zaradi tega, ker je bila pač jeza na njo, da ni nič naredila, ko je bila Elizabeth že kao zlorabljena, oziroma, mislim, ko je oče zlorabljal prej, koliko jaz razumem, pa pač, da kao ni ugotovila, da ona že stansko spodaj, kar razumem. Jaz sploh ne vem, če verjamem, da ona nič ni vedela. Okej, okay. Vedno tako čudno konča take videe, zaradi tega, ker sem tako, take resni temu, pa sem jaz tako, okej, okay, če vam je bilo všeč. Gledam, ja, če so vam take videe všeč, ga lajkajte, spodaj mi lahko komentirate, kaj videe ne delam, naročite se, če vam ti videe niso všeč, ob ponedeljkih objavljam normalne videe, ob sredah pa vloge, tako da lahko tisto gledate. Drugač pa ja, to je to. Se vidimo v naslednjem videu. Dio. Pa za te ljudi, ki so vedeli, da je on že zlorabljal nekoga in da je celo imel, da celo ima neko kartoteko, ker je že enkrat posilil nekoga, mislim, žensko in je bil celo zaprt za nekaj časa, ampak v Avstriji mislim, da malo tako, da po 10 letih, če ti ne narediš dobenega drugega kaznivega dejanja, ti to zbrišejo iz sistema. Tako da sploh ne vem, če je žena vedela o njegovi zgodovini. Ampak se mi pač zdi, da če že on enkrat to naredil, da bi lahko malo bolj preverili. Ljudje so sumili, da je zlorabljal, in ljudje so sumili njega, ne vem, zakaj niso probali boljše. Pač mislim, razumem, ampak tisto celo klet bi lahko pregledali. Ker se je bila ogromna, ampak prišli policaji, bi rekli, da mora vse odpreti, bi lahko našli. Pač, če oni so šli vse sobe pogledati, je to njihov problem, so oni bili krivi za to. Tudi mama bi teoretično lahko, pač vem, da zdaj je lahko govoriti, kaj bi lahko nekdo naredil, ampak nikoli pa ne veš, kaj bi bil ti v tisti situaciji. Kljub temu, da jaz mislim, da če ti
Mislim, ne vem, če imaš celo sklic skupaj, zakaj nikoli ne bi šel tja. Poleg tega en je rekel, da ču glasove, ampak pač vlada, tako težka za tega, ker definitivno na prvo poslušaš najslabše, ko ti nekdo nekaj reče. Nikoli želji si po mojem ne predstavljaš, da bo nekdo v stanovanju, ki ti živiš, v hiši, ki ti živiš, imel v kleti zaprte ljudi. Adijo.